Pozdravljeni. V zadnjih dneh se je ugibalo, sedaj pa je postalo dejstvo. Slovenija bo kot del protokolarnih daril v času svojega predsedovanja Evropski uniji delila manšetne gumbe s podobo karantanskega panterja. Peter, v čem je težava s tem simbolom? Torej, povsem jasno je treba povedati, da tako imenovani karantanski panter, ki naj bi bil simbol karantanja, da gre za eno izmišljotino, ki je stara približno 40 let, iz začetka 80-ih let prejšnjega stoletja, in tega karantanskega panterja si je dobesedno spomnil ljubiteljski zgodovinar in profesor ekonomije na Slovenski srednji šoli v Italijanski Gorici Jožko Šavli, ki je seveda bil pristaš tudi venetske teorije oziroma eden od pobudnikov ali avtorjev te teorije. Se pravi, ta karantanski panter sodi v eno širšo sliko poveličevanja slovenske, najstarejše zgodovine Slovencev oziroma ustvarjanja tej zgodovini eno podobo, ki jo v resnici ni imela. Skratka, ta tako imenovani karantanski panter ni zgodovinsko izpričan, torej iz časa Karantanije nimamo nobenega podatka, ki bi govoril o tem, in seveda tudi ni mogel takrat niti obstajati. Gre namreč za to, da heraldičnih znakov takrat še niti bilo ni. Recimo niti posamezni vladari, niti vladarske rodbine, niti posamezne dežele, ki so jim vladali, takšnih znakov takrat niso poznali. Torej ne poznamo heraldičnih znakov iz zgodnjega srednjega veka in že iz tega primerjalnega konteksta je jasno, da takšnega znaka tudi Karantanja v 8. stoletju recimo ni mogla imeti, ker bi bilo to povsem anahrono s takratnimi praksami in tudi oblikami prezentacije. Heraldični znaki, ki so sprva res uporabljali zveri in podobne divje živali, so izraz viteške kulture. Od prve polovice 12. stoletja naprej, ko seveda Karantanje kot slovanske književine že zdavnaj ni bilo več. Pojavljati se začnejo najprej te znaki na ščitih vojščakov, v težkih oklepih, ki so imeli tudi šleme in niso bili prepoznavni, torej niso bili vidni, in s temi znaki so pravzaprav na nek način izražali svojo identiteto ali identifikacijo. To so bili, se pravi, sprva izrazito osebni simboli, ki so kmalu lahko postali tudi družinski simboli in nato simboli dežel, katerim so takšne družine vladale. Kar se tiče panterja v vzhodnoalpskem prostoru, ga prvič srečamo oziroma je prvič izpričan na pečatu v ščitu štajerskega mejnega grofa Otokarja III. Iz rodbine zgornjeavstrijskih Traungalsov iz okrog leta 1160. Skorajda istočasno se pojavi tudi v grbu sosednjega španjheimskega koroškega vojvode. S tem, da so Španjheimi v 13. stoletju zamenjali svoj grb, to je današnji koroški deželni grb, ki ima namesto panterja leva, oziroma leve, medtem ko je štajerski, torej osebni grb Otokarja III. Postal deželni grb Štajerske, kar je tudi še danes. Bil je bele oziroma srebrne barve in se, kot rečeno, še danes nahaja v grbu avstrijske zvezne dežele Štajerske. Jaz sem samo o tem prvič podrobno pisal že leta 1990, ko se je pojavila ideja, da bi ta panter, tako imenovani karantanski panter, prišel v slovenski državni grb, in sem takrat napisal en obsežnejši članek o tej temi, objavljen v sobotni prilogi Dela med pismi bralcev. Tudi drugi moji kolegi so se oglašali, tudi danes, ob tej ponovni, ko je ta panter ponovno aktualen, so se oglasili in seveda vsi delimo isto mnenje, da gre za en zgodovinski mit, in sicer zelo sodoben ali pa moderen zgodovinski mit, in to je bilo, kot rečeno, že večkrat opozorjeno. Se pravi, je povsem nesprejemljivo, nerazumno in nerazumljivo, da se vztraja pri tem simbolu, ki nima z slovensko zgodovino nič skupnega, se pravi, gre za en izmišljen simbol in zato tudi ne more biti simbol slovenske zgodovine. Ali so lahko takšne zadeve tudi nevarne?
takšni miti? Torej, zgodovinopisje je nažalost obsojeno, da živi ves čas s temi miti. Zelo znan evropski zgodovinar medievi iz druge polovice 20. stoletja, František Graus, je ob eni priliki izrazil prepričanje, da je zgodovinopisje nemočno pred takšnimi pojavi, ker se takšni miti kar naprej pojavljajo in da gre pravzaprav za neke vrste Augijev hlev. Seveda so lahko takšni simboli nevarni, pri nas so si ga tega karantanskega panterja prisvojile civilno-družbene iniciative, imenujemo jih tako, ki se same sebe proglašajo za patriotske, v bistvu so pa precej nacionalne, če rečemo milo, ali pa nacionalistične, prednjačijo seveda Hervardi. Bolj žalostno je, da je ta panter našel svojo pot tudi med simbole uradnih inštitucij slovenske države, kot je, mislim, da policija in še kakšne druge enote imajo tega panterja v svojem grbu, v svojih emblemih. In zdaj vidimo seveda, ne prvič, tudi 2008, ko je Slovenija prvič predsedovala Svetu Evropske unije, je bilo enako. Torej je ta panter tudi zdaj nekako en simbol na protokolarnih darilih. Tako da ta panter je pri nas precej razširjen, to je dejstvo, ampak zgodovinsko seveda ni utemeljen. Velja. Najlepša hvala. Lep pozdrav.